Poslušate ponovitev oddaje Na stežaj, Sorina radijska klepetalnica. Ja, odpiramo vrata Sorine radijske klepetalnice Na stežaj, v kateri danes pozdravljamo Miha Lavtarja, ustanovitelja in direktorja podjetja OptiWeb, digitalne agencije za spletne rešitve. Že od malih nog v svetu podjetništva, inovativen na svojem področju in človek, ki zagotovo ima kaj povedati. Miha, dobro jutro. Dobro jutro, Jana. Kako si naspan, spočit in dobre volje videti? Ja, danes mi je zelo uspelo 5 vstati, kar se ne zgodi zadnje čase zelo pogosto, tako da, ja, zelo dobre energije volje, tako da hvala za povabil. Z velikim veseljem pa bova začela kar s čestitkami. 15 let je minilo od takrat, ko si se pogumno odločil stopiti na podjetniško pot. 15 let ste, tako kot se spodobi, s torto praznovali tudi s sodelavci. In če se zdaj le ozreš nazaj, kako ponosen si na tistega dobrih 18 let starega fanta, ki je rekel, jaz grem pa po svoje? Ja, dobro vprašanje. Če ne bi gledal, da sem to jaz, bi mu res zelo čestitil pa dal kapo dol. Ampak ne, če pogledam, res je bilo zelo zabavnih 15 let. In ja, sem ponosen, čeprav moram pa reči, da se premalk tega zavem, ja, mogoče spijem kakšno pijačo tudi zaradi tega in se poveselim. No, se mi zdi, da večinoma razmišljamo o težavah, izzivih, ampak na ta del, ki je pa zelo pomemben, pa velikokrat pozabimo. Ja, si zelo strog kritik sam sebe in svojega dela, imam občutek. Ja, to pa sigurno. No, ampak če greva zdaj le nazaj v tiste tvoja rosna leta, svetovni splet te je zanimal že kot malega mulca v osnovni šoli. Kako se je pravzaprav zgodila ta ljubezen? Kaj te je vleklo tja v medmrežje? Nikoli ne boš ganila, ampak denar. A vešno? No, ampak je to iskren odgovor, ki je pač resničen, ampak zmeraj vse en denar je pol na koncu posledica. V osnovi mi je bilo pa zanimivo postavljati, igrati, iskati neke nove stvari. In ja, v osnovni šoli sem postavil prvo spletno stran, takrat je bil Dreamweaver, eno orodje. In osnovni cilj pol tudi tistih spletnih strani prvih, ki sem jih postavil, je ta, da bi postavil gor oglase in služil v bistvu nek pasivni zaslužek. In čisto iz te enostavne ideje se je pol razvijalo to, da sem zmeraj iskal kako to narediti, nove stvari in takrat prišel do optimizacije za iskalnike, kjer sem imel srečo, absolutno, da sem bil en izmed prvih v Sloveniji, ki je to začel delati, ni bilo še ogromno konkurence, ljudje niso bili še toliko v tem noter in je bilo res otročje lahko in evo, iz tistega se je pa razvijalo vse naprej. No, prva domena pa ni prav dišala po oglasih, ne, ampak bolj lahko rečeva po ljudnem, po želji pomagati, ne, prevajanje besedil. Ja, bilo je še prej, v bistvu začel sem s stranmi za verze, vice, gife, ki so bili takrat, ki so zdaj že spet tako aktualni. In to so bili projekti, na katerih sem se učil, v bistvu ta prevajanje minusbesedil.com je bil pa, dajmo reči, en izmed prvih projektov, ki sem jih delal za stranko in ki se je pol nekako izkazal za projekt, ki je bil da me je popeljal v podjetništvo iz nekega hobija popoldanskega. 2000 evrov je bilo takrat kar en tak konkreten zaslužek za mladega fanta, ne? Ja, za enega študenta na napotnico dobiti 2000 evrov je absolutno lepa popotnica. Mislim, še zdaj je 2000 evrov, je nekaj denarja, takrat ga je bilo pa zame še toliko več. Ne? In ena taka odskočna deska v svet podjetništva, ki je, lahko rečeva, a tvoje poslanstvo ali kar bolj način življenja? Oboje, siguren. Sicer z družino se to vse en malenko spremeni, pa z leti, vse en od 20 do 30 sem imel toliko energije, pa toliko časa, da se je res velik dan narediti, predvsem naučiti, no, mogoče. Pol pa skozi bolj začneš delati na podlagi izkušenj, pameti, pa toliko mogoče manj časa lahko daš v te stvari. No.
In te izkušnje so tiste, ki jih človek nabira z leti, pa se pri tem večkrat tudi opeče. A te je kdaj fejst speklo? Neštetokrat. Vprašanje je sam za enko, koliko je številk pri tej slabi izkušnji. Ali pa, dobro, se ni nujno, da je samo denar, velikrat je tudi so živci, stres, mogoče tudi kakšno prijateljstvo ali pa kolega zgubiš na podlagi, na račun tega nekih izkušenj, nekaj, ko probaš narediti. Ampak to je stvar tega, da delaš. Če delaš tudi napake. Jaz se zavedam, da sem ogromno napak naredil, velikrat se preveč mogoče obremenujem tudi s tem, pa s preteklostjo, ampak dejstvo je pa, da samo v prihodnosti pa lahko nekaj spremeniš. Tako, in če si dovoliš rasti, ti potem tudi uspe. Več o tem, kako rast vpliva tako na življenje, kot seveda tudi na delo v podjetju, pa v nadaljevanju. Zato ostanite v naši družbi. Sorina radijska klepetalnica. Na stežaj. Miha Lavtar, strasten podjetnik, ustanovitelj in direktor podjetja OptiWeb je naš gost v tokratni radijski klepetalnici Na stežaj. Ja, na kratko smo že pokukali o Mihove začetke, zdaj pa lahko pogledamo malce naprej o preostalo delo. V 15 letih se je nabralo kar nekaj izkušenj, kar nekaj novosti si prinesel tudi v poslovni svet. Kako si takrat zamislil samo delovanje podjetja, ki je danes, lahko rečemo, eno bolj prepoznavnih tukaj le na Škofjeloškem, pa ne nazadnje tudi širšem Gorenjskem? Z eno besedo bi lahko rekel drugače. To je bilo sigurno ena izmed stvari, ki sem jih hotel. Konec koncev že v osnovni, srednji šoli, pa tudi pol naprej sem tudi sam imel stika nekako sem se zmeri trudil, da smo delali nekaj drugače. In Blastfest je mogoče tudi ena stvar, ki je izven tega mojega osnovnega podjetništva, kjer smo hoteli nekaj drugače narediti, pa nasplošno sem bil zelo aktiven v raznih skupnostih. In pri samem podjetništvu sem pa hotel postaviti v ospredje ljudi. Zaradi tega, ker sem mogoče v prejšnjih kolektivih, kjer sem študentsko delal, nisem počutil toliko ok, in sem rekel, jaz pa to znam narediti drugače, oziroma bi si probal narediti to drugače, boljš. Zdaj težko rečem, a je uspelo ali ne, ampak v vsakem primeru sem se pa trudil in se še trudil v tej smeri. Sem se pa absolutno tekom let naučil, da ta vizija, ki smo imeli na začetku, da ni šef, ampak si sodelavc, da enostavno ni mogoče, sploh v tako velikem kolektivu, da bo zmeraj neka distanca med tema dvema osebama, dajmo reči, ampak se pa vsem da delati korektno in pač se trudiš, pa včasih uspe, včasih pa pač ne toliko. Ja, tako kot je v življenju pač vedno. Zdaj vzdušje med sodelavci je pomembno pa je tudi delovno okolje. Zdaj sam prisegaš na domačnost, ne? Tvoje pisarne so bile ena taka prav prijetna osvežitev pred leti, ko si jih spremenil, saj ne vem, a lahko rečem v stanovanje ali v eno tako veliko dnevno sobo. Ja, mogoče neka dnevna soba. Predvsem sem hotel, da se počutimo noter, da ko prideš tudi zato, ker je okolje ker je veliko svetlobe, če ni vse zagrnjeno zaradi sonca, kar se veliko dogaja. Ampak jaz mislim, da vse te neke malenkosti dodajo k vzdušju. Sicer, to se je normalno od korona naprej zelo spremenilo, glede na to, da smo v pisarni povprečno 1 do 2 na teden, ampak še zmeraj se mi zdi to pomembno. Mogoče pa ne več toliko, kar bi rekel 5 let nazaj ali pa sploh pa 10. Mogoče trenutno, sploh po lanskem letu, so določene druge stvari prišle v spredje in se na drugih področjih mogoče bolj trudno. Še vedno pa je pomembno, da se zaposleni dobro počutijo. Če se ne motim, si bil eden prvih, tukaj le na Škofjeloškem pa prvi, ki je imel v podjetju tudi menedžerja za srečo. Ja, to je bilo mogoče delno že spet tista neka drugačna ideja, neki novega.
Tudi malo smo dosegli tudi kar nekaj reklame s tem, ampak potem smo hitro videli, da sreča ni prava beseda. No, sreča ni. Mogoče v angleščini je drugače, pri nas pa v slovenščini pa definitivno ne. Zadovoljstvo je precej bolj primerna beseda kot pa sreča, ker sreča si mora vsak sam najti. Neko zadovoljstvo oziroma počutje, da je okej, to pa lahko, pri tem pa lahko pomagamo. Sreče pa ne moramo dati. No ja, ampak je pa fino, če je človek srečen, gre z veseljem v službo in pri tebi zdaj kar nekaj ljudi hodi z veseljem v službo. Ne? Začel si sam, potem si pomagal z nekaj študenti, zdaj pa vas je koliko? 60, tam nekje? Ja, bilo nas je že okrog 70, zdaj nas je okrog 50, lansko leto smo malo zmanjšali, v bistvu se trudimo delati na učinkovitosti, bolj na profitabilnosti kot na sami rasti, zato je bilo lansko leto tako prehodno leto, kako bi temu rekel. Ja, se trudimo, da prihajajo čim bolj zadovoljni v službo, se trudimo na ta način, kot mi lahko pomagamo. Se pa zaveda na drugi strani, da še zmeraj služba je služba in nemogoče je, da bi vsi res radi hodili v službo. To je pač iluzija. Ampak se mi zdi pa, če je kolektiv, če je večina takih, da radi prihajajo v službo, pol je to. Pa si zmagal. V končni fazi ne moraš biti tudi ti kot vodja, kot direktor, človek, ki zna motivirati najprej sebe in potem druge, ne samo takrat, ko imaš dober dan, ampak tudi takrat, ko bi najraje potegnil kovter čez glavo pa ostal doma. Ja, tiste dnevi so sigurno najtežji. In tukaj sem res vesel, da imam sodelavce, predvsem vodje, no, ki so tisti, ki so večino časa v stiku z vsemi drugi zaposlenimi sodelavci in oni mi res zelo pomagajo, da so tisti, ki so motivatorji, ki dajejo spodbude, ki pomagajo. Ja, jaz se pa trudim nekako njim dati to kot prvo moč, pa kot drugo tudi seveda vse kar rabijo, da lahko to res kvalitetno delajo in če več svobode, da to delajo na svoj način. Kako pomembno je, da kot direktor znaš oddati delo, pa ne držati vsega pri sebi? To je sigurno zelo težko, sploh zaradi tega, ker velikrat bom poudaril, misliš, da lahko narediš boljš, velikrat temu ni tako, velikrat se sigurno zatikamo preveč mogoče v neke detajle. Pa jaz bi rekel, da večinokrat mi uspe, zmeraj pa absolutno ne in vem, da včasih komu stopim na živc zaradi tega. Predvsem se pa trudim, da imam največ stika res s temi ožjimi sodelavci, ki me poznajo, ki poznajo moj način dela, ki jim lahko brez problema dam povratno informacijo. Kar sem se sigurno naučil tekom preteklih let je to, da je zelo težko delati s tistimi nižje, ki niso direktno v tvoji ekipi, ker zaradi tega, ker te enostavno ne poznajo, pa ker si šef. Se pravi, to sta dve postavki, ki sta res pomembni in se trudim njim dati pohvale, tistim, ki niso direktno v moji ekipi. Se pravi, če slišim neke dobre stvari od vodij, probam to prenesti naprej, kritika in ostale stvari pa poskušam prepustiti vodjem, ki to bojo predvsej bolj kvalitetno lahko naredili od mene. In to narediš tudi na kavi, menda greš z vsakim sodelavcem vsaj enkrat na leto na kofe. Ja, bili so te časi, zdaj nekako mislim, da 2 leti ne več. Mogoče tudi zaradi tega, kar sem prej rekel, plus zaradi tega, ker nas je enostavno ogromen in bi bilo to težko zdaj že izvedljivo. Dam pa vsako leto možnost in pobudo, da kdor želi, oziroma kdor bi se želel, da gre z menoj na kavo, sem res vesel, če kdo gre. Odziv si lahko predstavljaš, kakšen je pa navada. Ampak to je še ena stvar, mogoče, ki me je v preteklosti precej obremenjevala, ampak zdaj pa enostavno, če nekdo noče, če nima mi kaj povedati, pač ne grem. Z veseljem pa vedno pomagam, če le lahko.
In o tem, na kakšen način teče delo v samem podjetju, kako naš tokratni jutranji gost pomaga tudi mlajšim generacijam, takoj po naslednji. Tale bo, lahko rečemo, še posebej pisana na Mihovo kožo. Na stežaj. Sorina radijska klepetalnica. Klepetamo danes v družbi Mihe Lavtarja, ustanovitelja in direktorja podjetja OptiWeb. Tale je bila precej udarna, taka, ki zjutraj požene kri po žilah. In eno od dejstev, ki velja zate, je, da imaš rad takole udarno glasbo. Ali ko se recimo Rammsteini zaslišijo iz pisarne, mora biti za sodelavce kakšen poseben znak? Ne, imam raje slušalke gor, pa je. Jaz imam rad zelo različno glasbo, odvisno od počutja in nežne in zelo močne, tako da čisto odvisno od počutja. Ampak, če pa govorimo o koncertu, so pa Rammsteini, tudi žena Tina je šla z menoj v Rusijo nekaj let nazaj na koncerte in je bila fascinirana. To je res nekaj, kar je treba doživeti. Zdaj, če sva že govorila precej o tvojem delu, ena taka zanimiva trditev povezana z vodenjem pa s tvojim razmišljanjem in načinom dela je, da so ključna pravzaprav vprašanja, morda bolj kot odgovori. A to drži? Mislim, da to ti precej dobro veš. Z Jano se že nekaj časa poznava, tako da se tika... Jaz mislim, da so vprašanja ključna in pri pogajanjih in pri tem, da priješ do nekega cilja. Je pa postavljanje vprašanj, znanost je, res je zelo dobro, to moraš znati in jaz se vsak dan tega učim. Lahko pa rečem, da ta znanje mi je sigurno prinesel in kakšno stranko in kakšnega sodelavca, kakšen projekt. Pa predvsem sam sem se ogromno naučil, se veš, kako pravijo. Imaš dvoje ušesa pa ena usta, ampak mislim, to res drži, no. To, kar ti veš, to pač veš in če se hočeš kaj novega naučiti, moraš znati postavljati vprašanja, iz katerih se pa nekaj naučiš. Pa potem tudi poslušati in slišati odgovore, kar tebi gre za res dobro, glede na razvoj, glede na rast in glede na vse uspehe, ki jih beležiš na svoji poti. Zdaj, Agencija za spletne rešitve, pravzaprav digitalna agencija za spletne rešitve se sliši za marsikoga, skoraj da malo znanstvena fantastika. Če bolj po domače poveva, kaj pravzaprav delate v OptiWebu? Težko vam povedal bolj po domače, mogoče bo malo zakompliciral. Mi vedno bolj gremo v neke tehnične vode, tudi ta digital mogoče vedno bolj dajemo stran, ker v našem poslu ali pa nasplošno je vse že digitalno, vse se prepleta z digitalnim. Ampak načeloma mi delimo v podjetju na dva stebra. Naše storitve, eno je razvoj, drugo je marketing. Na marketing delu delamo analitično področje, pokrivamo, se pravi vam na spletni strani trgovini, vašem portalu spostavimo, da imate statistiko, analitiko in pol s tisto analitiko naprej oglašujemo na podlagi analitike, automation postavljamo, se pravi avtomatizacijo, da personaliziramo oglase in tako naprej na raznih kanalih. Na razvoju pa delamo na eni strani e-commerce oziroma spletne trgovine, večje, Mas je na primer naša stranka, Intersport in tako dalje. In PIM, Product Information Management, tukaj pomagamo v bistvu podjetjem, ki imajo produkte, da jih spravijo v nek sistem, sploh če to več produktov, in iz tistega sistema, ko noter se da vse slike, opise, videe, tehnične liste in potem to poveže z naprimer spletno trgovino, z katalogi, avtomatskim generiranjem, fizično trgovino, se QR kode da in se to poveže. V glavnem, nekako skozi bolj v tehnične rešitve gremo, no, ki so v ozadju večjih podjetij. In ta so, kolikor lahko razberemo iz komentarjev na vaši spletni strani, zelo zadovoljna z vašim delom, tudi sam si za svoje delo prejel že kar nekaj nagrad, nekaj prestižnih nominacij. Kaj pa ti to kot, pa lahko rečeva, relativno mlademu podjetniku pomeni?
Izziv, odgovornost, kaj drugega? Ja, te dve besede sta zelo dobre. Moram reči, da sem mogoče stranke v preteklih letih dajal preveč na stranski tir in sem se predvsem fokusiral na sodelavce in da bojo sodelavci poskrbeli za zadovoljne stranke. Kar itak je še zmeraj osnova, definitivno. Lansko leto sem pa šel tudi na teren, dajmo reči, in do vseh ključnih strank in jih naredil intervjuje, jih spraševal, naredil malo statistike, analize in res moram reči, da sem bil en izmed lepših daril je bil, ker sem videl, da so res zadovoljne. Res velika večina. Nisem najdel veliko stvari, kaj izboljšati, razen pač normalno, da delamo, da rastemo še tako naprej. In to je bilo zame en lepših daril, ker velikrat je kar težko ali pa te je strah, ko greš stranki, ok, kaj pa zdaj rekla, da je vse narobe, ker to meni je to zelo pomemben. In pol je bilo res, sem se kot majhen otrok z liziko počutil, ko sem prišel ven, malo poskakal od vesela in je bilo res dobro, no, tako da to daje absolutno velik zagon, pa velike energije za naprej. Verjetno pa ti daje zagon in energijo tudi zanimanje mladih, ne? Kot predavatelja te lahko najdemo na številnih dogodkih, tudi sam organiziraš različne tečaje, različne šole za vse mlade radovedneže. Kako zvedavi radovedni pa so mladi? Jaz mislim, da se še zmeri najde ogromen radovednih mladih. Ne bom pozabil, ko sem šel ko grem kdaj na kakšno osnovno šolo, tudi naprimer predavač, naprimer sploh v času, ko se vpisuje naprej v srednje šole. In imaš posameznike, ki že v osnovni šoli sprašujejo, vidiš, da poslušajo, vidiš, da res srkajo tisto tvoje znanje. Z določenimi se pol tudi povežem, pa sem se s kakšnim tudi že naprej dobil, pol 1 na 1. Ampak predvsem se mi zdi, da jim dam mogoče nek drugačen pogled, ker ljudi, ki so šli skozi to, kar sem jaz šel, skozi tako podobno pot, no, jih vse ni veliko, večinoma je, dajmo reči, tradicionalistov, se pravi, klasično srednja šola, faks, zaposlitev in pol mogoče greš v neke SP. Jaz sem pa jim učil drugačno pot in jim želim to pokazati, da so tudi drugačne poti čist ok, da s tem ni čist nič narobe. Ampak še zmeraj, pač je pa treba delati, tako kot treba delati v šoli, se učiti, enako je tudi na svoji poti, če greš sam v neke lastne izzive. In tam nimaš v bistvu, mislim, imaš precej manj podpore, precej bolj si sam, ampak naučiš se pa lahko precej več. Predvsem mogoče zaradi tega, ker delaš tiste stvari, ki te res veselijo, kar v šoli in zdaj ni to pravilo, sploh v srednji, ko imaš res ogromno predmetov in res dobro delaš, gotovo sem tiste, ki te res zanimajo. In poanta po mojem življenju je to, da delaš stvari, ki te zanimajo, ki te vlečejo naprej. V takih stvarih boš užival, boš vsako minuto, ki boš investiral, ti bo užitek, ne muka, tako kot je bilo naprimer meni večino dela šole, mislim osnovne, srednje, predvsem mogoče. In pa ostane ti v glavi. Enostavno, če te veseli, si zapomniš, drugače pride noter in gre enako tudi ven. In s pridom potem uporabljaš tudi v praktičnem življenju, no, kakšno o faksu, ki mu Miha Lavtar reče podjetniški svet, bomo rekli tudi v nadaljevanju, zato ostanite z nami. Na Stežaj danes odpiramo vrata podjetja OptiWeb v družbi direktorja in ustanovitelja Mihe Lavtarja. No, nekaj smo že izvedeli o podjetju, nekaj smo že izvedeli o tvojem delu, zdaj pa morda lahko rečeva še kakšno o izzivih. V 15 letih ste jih kar nekaj uspešno premagali, ampak verjetno jih je pa še veliko, ki vas čakajo. Česa si ti kot direktor pravzaprav želiš? Mislim, da se moje želje tudi malenkost, pa kar precej spreminjajo skozi leta. Vsem 5 let, ali pa mogoče takrat, ko si 25, 20, 30, precej drugače razmišljaš, kot mogoče zdaj kasneje.
trenutno bi predvsem rad stabiliziral podjetje, da obdržimo ključne oziroma tiste sodelavce, ki si želijo tudi sami ostati, da najdemo tiste prave storitve pa stranke, kar smo mislim, da je zelo na dobri poti. No? Narediti take rezultate, ki nam bojo pomagali pol tudi za nadaljne izzive, ki bojo mogoče lahko tudi malo večji, ali pa nadaljne projekte. Bomo pa videli, sigurno v določeni fazi bi pa rad štartal tudi kakšen projekt, ki je mogoče bolj v smeri trajnosti. Že tudi v podjetju, no, se itak trudimo, da smo mi trajnosti, ampak mogoče še nek ločen projekt, zgolj trajnostno, tis pa enkrat v prihodnosti, ampak zato je treba še kar nekaj korakov narediti, pa predvsem, da bo to podjetje res delovalo mogoče samo od sebe ali mogoče z novim direktorjem v nekih, se pravim, že spet v prihodnosti, pa se pa vidi, ampak ja, lahko se pa marsikaj še spremeni. No. Tako, predvsem pa nekako podjetju omogočiti, da v dobi moderne tehnologije, napredka, umetne inteligence, da bo ostalo tudi dovolj prostora za ljudi in njihov prispevek k delu. Ja, mislim, da tukaj sicer se vsi mogoče tega preveč bojimo. Mislim, da za nas delo bo. Tist, ki ga bo pač videl, ki bo hotel delati, pa se na novo predvsem učiti, se bo pa treba vedno prilagajati in s pomoč tehnologije v bistvu izkoriščati. Tudi pri nas vidim, da enostavno moraš uporabljati orodja, ki imajo nek AI znotraj že integriran, moraš znati tiskati, moraš znati uporabljati tiste osnovne funkcionalnosti, enostavno moraš biti tehničen, pa konec koncev nima veze, na kateri poziciji si, in mislim, da se bo to samo še stopnjevalo in ne vem, tudi mogoče kot starš bom tudi hčerki tehnologijo poskušal približati, ampak na ta način, da jo bo znala izkoriščati sebi v prid, kar ne govorim socialnih omrežij in ostalih stvari, ampak enostavno, da bo znala uporabljati tehnologijo in jo izkoriščati na sebi pri nas. Tako, v svoje dobro, da Tako. bo tehnologija zasvojila in na koncu izkoristila njo in hkrati tudi vse nas. No, mimo grede, kar nekajkrat si že izpostavil, da je treba vsak dan odkriti nekaj novega, da se je treba konstantno učiti, raziskovati in odkrivati. Je tudi zato eden tvojih priljubljenih morda misli, citatov, stavkov, ki jih uporabljaš pri mladih, da pravzaprav je tvoja podjetniška pot hkrati tudi tvoja fakulteta, v kateri si učenec, pa predavatelj, ne nazadnje. Ja, drži, to mi nekako mislim, da je saj zame je ta šola me daleč največ naučila in verjamem, da je bilo tako namenjeno. Je pa vsak dan se treba na novo učiti. Tudi jaz sem tak človek, ki me ves čas nekaj novega zanima, pa ne vem, zdaj že nekaj cajta se tudi malo, sem se bolj poglobil v finance in delniški trg in vse s tem povezan, mi je zelo zanimivo, odkrivam in obenem mi tudi v podjetništvu zelo prav pride. Pa arhitektura, notranji dizajn mi je zanimiv in pol zraven še enkrat upam, da bom novo hišo sestavil, ki je že dolg časa nekako sestavljam načrte, no, pa tudi konec koncev nove te poslovne prostore, ki smo jih takrat naredili, sem zelo velik zraven doprinesel pa postavljal. Tako no, se mi zdi, da to te konec koncev izpopolnjuje, to te drži po konc, to te pele naprej, da imaš stvari, ki te zanimajo in da na teh projektih nekako si vzameš, dobiš čas, da lahko delaš. Je torej radovednost, tista lepa čednost, ki te bo spremljala tudi v nadaljevanju, hkrati pa tudi ena taka hvaležnost. Zdaj smo te ob 15. rojstnem dnevu lahko spoznali tudi kot pesnika z nekaj zanimive statistike. Kako fasciniran pa si bil nad temi zapisanimi dejstvi in številkami, ki si jih zavil v eno tako praznično pesem? Jih moram mogoče še enkrat prebrati. Ne, ampak zelo sem bil vesel, ker so mi sodelavci so mi za 15. te oži tudi pripravljen video,
tako že kot ob desetletnici, ko so še družinski člani, pa neka širša ekipa, no, bila zraven, zdaj so mi ožji sodelavci, da ti v bistvu oni povejo, kaj dobro delaš, na kaj si lahko ponosen, mogoče se takrat malo več zamisliš. Se pa trudim tudi v neki bazi, da ko mi kdo napiše nekaj lepega, nekaj dobrega, na kar sem lahko ponosen, si naredim print screen oziroma posnetek zaslona in spravim v neko bazo, tako da če imam mogoče kakšen slab dan, ali pa če si rečem, ok, zdaj bi pa mogoče rad pogledal, kaj sem pa tudi dobrega naredil, če mi enkrat nekaj ne gre, in me takrat spomne, da tudi če so bili slabi momenti, je toliko veliko dobrih, da te morajo nekako prevagati. Tako, držati po konci, peljati naprej, novim zmagam in izzivom naproti. Midva bi lahko še kar nekaj časa klepetala, pa bova, če ne za prej, pa za 20-letnico pustila še kakšno vprašanje odprto, ampak sem prepričana, da se bova tukaj le pred našim mikrofonom slišala še kaj prej. Za konec pa morda še ena taka misel mladim podjetnikom, ki morda ne ustrezajo vsem tistim standardnim regalcom, da bi tudi sosedje naredili vse kljukice pri njihovi poti. Kaj narediti, zakaj slediti svojim ciljem, sanjam, željam, upanjem? Enostavno, ker se splača, ker je nagrada za to. In če najdeš tisto stvar, ki ti je vesele, začni popoldne se s tem ukvarjati in v določeni fazi, ko boš videl, da to pa dejansko lahko postane biznis, imej pogum, poskus, tudi če ti ne uspe, je to nekaj najboljšega, kar lahko daš na CV. Mogoče v Sloveniji ni tako, v Ameriki, če enkrat ne po njihovo fejlaš, ni ok, moraš vsaj enkrat fejlati, da te vzamejo v službo ali pa da ti dajo denar investitorji, tako da probati, paditi, se pobrati, pa še 100krat probati, če treba. Miha, hvala lepa za vse tvoje današnje besede, hvala lepa za obisk v naši klepetalnici, hvala, da smo lahko na Stežaj takole pokukali tudi k sosedom v podjetje OptiWeb. Uspešno pri novih izzivih in kot rečeno, kmalu nasvidenje. Hvala lepa, Jana, za povabilo, za res prijeten pogovor, zelo dobro vprašanje, zelo dobro pripravljen, pa vsem poslušalcem pa en lep, prečudovit dan. Tako, naj bo ponedeljek dober začetek v dobri družbi.